Pogladič. Ponavadi je meni v navadi, da grem najprej dekletom, ampak bom šel danes najstarejšemu in tistemu, ki je v bistvu vse to ustvaril, da je sploh družinski trio obstaja. Ja. Franc, lep pozdrav, dobrodošli v Hramu s muzikanti. Lep pozdrav tebi in vaše oddaje. Ne? Franc, povejte, kar povejte, vi najprej bom, jaz potem vprašal. Ja, kaj bi povedal? Ja, naš trio že obstaja, lansko leto smo praznovali 20-letnico. To bom jaz vprašal, Mojca, jaz bi vas nekaj druga vprašal. Ja, danes je Valentino večer. Valentino večer, ja. A v vaši mladosti ste to praznovali, niste, ne? Tega ni bilo. Ja, v mladosti smo bili tak zagnan, da sem bolj mogel se kar malo poročiti. A res? Ja, da ste fakt ne. Nisem pa povedal nobeni, ne, da sem muzikant. A niste povedali? Ne. Vete, kaj me ne zanima? Jaz sem muzikanta, ne smem zjeti. Prvo, tudi moje nisem povedal. A ja, niste povedali. Pa dan že ve. Pa, ko smo že hodili, pa sem pa rekel. Pa ste pa povedali. Zdaj pa za špilo, jelo. Res. Sem te že davno, vete. Ja, vse to je. Nekaj mene zanima, jaz sem danes eni taki posebni situaciji. In sicer, zmenil sem se za Valentino v večerjo s tremi na enkrat. A se to vam kdaj zgodil? Madonca. Zdaj bi še pa mjem pasali. Vedi, pošteno povedal. Zdaj pa gremo bolj hrestim zadevam. Ja. Mojca, tvoje ime sem si vedno takoj zapomnil, ker je moja Mojca, Mojca, ne? Imamo svoje imenjakinje, ne? Ja. Ja. Povej mi, že tvoj ati načel, koliko je bilo 20 let lansko leto? Lansko leto je bilo 20 let našega trija. Ja. To se pravi, oče že sicer le časa igra, pa tudi Milan, ampak odkar sem jaz kot družinski trio Pogladič, smo pa 20 let praznovali. Dajmo en aplavz. In to obletnico ste proslavili tudi z velikim koncertom. Kdaj se je to odvilo? Tako, to se je odvijalo lansko leto, poleti v kraju Vitanje. In zelo veseli smo, da je uspelo tudi veliko glasbeni gostov je bilo, pa tudi veliko obiskovalcev. Moram povedati, da tudi takšni obiskovalci, ko smo jim na primer igrali pred 20 leti, ne? Z muzikanti v hramu zavriskal bom na glas, preširno bom zapel, v nošo se odel. Z muzikanti v hramu pozdravil bom skrbi, saj veselje, radost,